drobnost odpravimo, ko smo v stiku z živalmi. Tukaj se lahko srečamo z golobicami in golobi, smo pred SNG Maribor. Niso plašne in plašni, čakajo na kak kos kruha, oziroma se tudi hladijo zelo genialno pod tem drevesom. Tukaj temperatura nižja kot veni. In v Mariboru si lahko torej privoščimo luksus, katerega so v Benetkah prepovedali. Hraniti golobe in biti v stiku z njimi. In, ker sem sedaj pozabil omeniti, bom posebej izpostavil. Hraniti golobice in golobe. V nobenem navajanju naj se ne izpušča ženski spol. Vsak si vemo, da je ženska tista jedrna ideja. Ideja, ideal. Brez ženske ni življenja, tudi brez moškega ne, ampak vloge so razumljivo porazdeljene.